Začenjamo še z drugim omizjem in zaključnim omizjem tega današnjega, današnje konference. Gre za omize z naslovom Ali je sedanji sistem financiranja ustrezen za trajnostno prenovo in gradnjo stavb v Sloveniji. Na omizju imam že v bistvu govorce iz preteklega, preteklega sklopa. Nova se nam je pridružila magistra Mojca Vendramin, direktorica Ekosklada, in morda prav za njo prvo vprašanje. Danes smo večkrat slišali, da tisti, ki financirajo, so Ekosklad pa podnebni sklad. In je malo nenavadno, da vidimo v bistvu tako razpršeno neko financiranje. Vsako ministrstvo ima malo po svoje, ne? Ampak tako nekako na nacionalni ravni je pa v bistvu Ekosklad tisti, ki je prepoznan kot ta, ki v bistvu največ teh energetskih prenov, pa sedaj v sedanjem času tudi potresnih prenov dela. Pa me zanima mogoče, kje vidite vi te vrzeli pri financiranju? Se pravi, eno je to, kar vi delate, eno je to, kar bi želeli delati, pa eno je to, kar bi morali morda vsi skupaj delati. Lep pozdrav. Ja, res je, v bistvu Ekosklad izvaja vse več financiranja, in sicer v lanskem letu je bil vir sredstev za subvencije že kar polovica vseh subvencij je bilo iz podnebnega sklada, druga polovica pa je iz sredstev za prispevka za energetsko učinkovitost. Lani smo dodelili kar 90 milijonov subvencij in pa približno 50 milijonov kreditov. Kje pa vidimo vir nekih vrzeli, je pa ta podatek, ki je bil danes že omenjen, da dobrih tretjina gospodinstv nima sredstev za financiranje energetske obnove. Se pravi, tukaj je potrebno, da država aktivno je pristopi, in sicer en segment tega je energetska revščina, to so te, ki nimajo niti možnosti lastnega financiranja. Te ukrepe energetske revščine tudi Ekosklad se bolj intenzivno izvaja. To so ukrepe, kjer je 100% subvencija, in kot je bilo že omenjeno, zaključujemo ta projekt 5-milijonski, ki je bil financiran iz kohezijskih sredstev. Uspešno v bistvu se bo ukrep zaključil in energetska obnova je bila izvedena okrog 450 gospodinstvih. Zdaj, drug segment so pa ta gospodinstva, ki morda niso prav socialno zelo, zelo šibka, ampak kljub temu nimajo možnosti nekako financiranja te energetske obnove. In pri teh gospodinstvih bi morala biti subvencija v bistvu višja, kot je trenutno. In sicer to reformo, nekako sama se zauzemam za takšno reformo subvencij, ki bi upoštevala spodbudo glede na dohodkovni položaj gospodinstva, ker namreč dve raziskavi sta v bistvu pokazali, da kar 70% subvencij, ki jih dodeli Ekosklad, kar 70% investicij, ki jih subvencionira Ekosklad, bi se zgodile tudi brez subvencij. Se pravi, to je ta problem zastonkarstva ali freeriderstva, in mislim, da je to zelo pomemben podatek, ki zasluži v bistvu večji razmislek k reformi subvencij. Se pravi, tisti, ki premožnejši, ki si lahko privoščijo energetsko obnovo stavb, v bistvu ne potrebujejo subvencij, hkrati pa tisti, ki si ne morejo, potrebujejo višjo stopnjo, kot je le 20% subvencija, in na ta način bi v bistvu lahko bile obnovljene tudi tiste stavbe, ki sicer nikoli ne bojo. To je teh 30%, ki kaže, da si gospodinstva ne morejo privoščiti. Mogoče še eno podvprašanje, kako je pa prva sto razmerje trajnostne prenove, ali pa bom rekel prenove, bolj energetske, ne, pa proti gradnjem stavb. Vi tudi financirate novo gradnje, ne, mislim, da je izključno zero emission oziroma nizko energijske. Kako je to, se pravi, prenove proti gradnjam? Se pravi, imamo subvencije tudi za obnove, imamo za novo gradnjo skoraj nič energijskih stavb in pa za obnove v načinu skoraj nič energijske prenove, se reče, ampak teh
vlog oziroma teh projektov je minimalno, tako da prevladujejo novogradnje v tem skoraj nič energijskem standardu. Drug segment je pa, da spodbujamo nekako celovite obnove, to je pa tudi ta drug element, ki bi ga mogla politika nasloviti, se pravi, spodbuja celovite obnove. Teh celovitih obnov praktično ni. Mi imamo tako nastavljen javni poziv, da če so izvedeni vsaj trije ukrepi, da je spodbuda višja, se pravi, namesto 20% je 30% v primeru, da so izvedeni tri ukrepi in takih vlog je tudi minimalno, da skoraj v promilih oziroma morda v kakšnem procentu, tako da to je potrebno prav tako nasloviti, da so, se pravi, celovitih obnov je minimalno. Mogoče gospa Tilija za vas vprašanje, vi ste izpostavili, da imate predvsej veliko vrzel za financiranje. Kako se bodo financirali ti visokošolski oziroma, ali so to športni objekti? Mislim, so pač javni objekti, ki se znotraj vaših ministrstv, se pa nanaša to, ta zadeva morda malo na to vprašanje, da imamo v Sloveniji dost nekoordiniran pristop pri raznolikih prenovah, ker jih pač različne ministrstva pripravljajo javne ustanove, v končni fazi pa nimamo nekega preglednega načina sploh, da bi vedeli, koliko smo pa mi v resnici prenovili takih stavb že na ravni države, ne samo znotraj enega ministrstva, tak podatek obstaja, ne? Ampak se da to gre potem tako v javnost, kot v nek javni sektor. Pa mogoče kako vi naslavljate to vrzel, kje boste dobili sredstva? Ja, takole je. Se pravi, ta neka stavbni fond na področju visokega šolstva in znanosti je relativno obsežen. Je pa problem v tem, da se ministrstvo kot tako pojavlja kot sofinancer in ne kot investitor, kar pomeni, da v bistvu univerze oziroma raziskovalni zavodi so tisti, ki praktično pripravljajo projekte, se odločajo o tem, a ne, in v glavnini potem naslavljajo pravzaprav vlogo za sofinanciranje naše ministrstvo. Naše ministrstvo potem jasno odobrava oziroma ne odobrava ali pa v nekem določenem obsegu, kolikor je to zmožno financirati. Mi menimo, da tak način pravzaprav sicer je povsem legitimen, vendar če želimo nekako kot pač ustanovitelj tovrstnih javnih zavodov in hkrati, če želimo bdeti na tem, da stremimo za neko trajnostno prenovo, da ti objekti in ta stavbni fond dejansko postane učinkovit oziroma rečemo zdaj v novi terminologiji zelen oziroma da pospešimo zelenito v najširšem pomenu te besede, bi morali tukaj jasno najti ten neka skupni imenovalec in predvsem na ravni države se odločiti, kaj je zdaj prioriteta v tem smislu. Se pravi, mi imamo večni problem, ko so, bom rekla, potrebe po energetski prenovi in zato bi enostavno še bilo nekaj denarja, ni pa denarja potem za celovito prenovo, ker vemo, da nekako v, se pravi, še ostalih ukrepov, a ne, ki tukaj sodijo in vedno se potem postavlja vprašanje, ali sploh iti, a ne, v to vrsto prenovo, če je v bistvu tak manko sredstev. Vemo, da različni viri, recimo predvsem do sedaj evropski viri, niso pokrivali, a ne, tega dela, a ne, kar pomeni, da je, se pravi, celovitih prenov. In tukaj smo imeli, oziroma imamo kar velik problem, kako zagotoviti manko teh sredstev za to, da bi se projekti, ki so pripravljeni, lahko realizirali. Ne? Tako da tukaj mora država jasno zagotoviti, po mojem mnenju, oziroma sprejeti neke odločitve in, tako kot je bilo že strani moje predhodnice rečeno, spodbuja celovite prenove objektov in sicer s tem mislim, da veliko prispevamo torej k trajnosti in ohranjanju torej, torej našega stavbnega fonda v kondiciji in pa seveda posledično temu se pravi dosegamo rezultate na vseh, pač po vseh kriterijih, ki so za to, bom rekla, potrebni. Uh-huh.
Lahko zdaj pa gospod Šeme vprašam, vi ste sami prej povedali, da je približno 20-30% je bila energetska prenova, ostale so bile pa drugi tipi prenove. Kako ste vi financirali ta preostali del oziroma kaj se lahko nauči država od vas, ki vam je uspel v nekem kratkem času v neki, dajmo reči, zaključeni skupnosti prenoviti bistveno več objektov, kot recimo, če bi gledal procentualno državi? V bistvu zelo pomembno je načrtovanje, pravočasno načrtovanje, skupni projekti, da ni vrzeli med energetsko prenovo in celovito prenovo oziroma vsemi ostalimi ukrepi, ki so potrebni. Ne nazadnje je v bistvu celovita prenova, da gremo delati vse naenkrat tudi cenejša. Eno gradbišče, eno selitve uporabnikov, ker pač običajno, če delamo statično sanacijo, tu pač potrebujemo gradbeno dovoljenje, uporabno dovoljenje in seveda pač v objektu bivati uporabniki ne morejo za ta čas. Selitve iz objekta tudi povzročijo nekatere stroške in s tem, če v bistvu načrtujemo in delamo vseh krati, je to bistveno ceneje, kot če bi najprej šli delati naprimer statično sanacijo na to energetsko in na to pač kakorkoli. Glede sredstev, ostalih 70% so čisto sredstva MOL. Stavbni fond, vemo, smo tudi že videli na predhodnih predstavitvah, je dokaj star. Predvsem šole v mestni občini Ljubljana so bile iz takega obdobja, da so bile nekatere tudi precej statično ogrožene. Zaradi tega je šlo to namensko in v bistvu smo na prvo mesto postavili statiko in na drugo energetsko prenovo. V bistvu jaz kot energetska upravljavka sem sledila celoviti prenovi tudi po časovnici, ker je bila tista toliko bolj zahtevna. Če smo čisti iskreni, energetska prenova je bistveno bolj enostavna od ostalih ukrepov. Mogoče samo kot pod vprašanje, energetska prenova je bila narejena po principu pogodbeništva. A so bili tudi kakšni elementi teh drugih prenov vključeni v to zraven ali je bilo to čisto ločeno? Ne, z izjemo požarne varnosti, kjer smo predpisali standarde že v fazi postopka. Torej, načelo MOL-a je, da uporabljamo materiale, ki so požarnega razreda A1, negorljive materiale, to smo že v predhodni fazi predpisali, se pravi, zasebni partner se je mogel tega držati, to upoštevati. In pa kar se tiče izhodov požarnih, torej pač samo stavbno pohištvo, ko govorimo o vratih, je moglo biti temu primerno. Statične prenove pa ne, ker iz tega pač ni prihrankov, to je samo investicija. A je morda kakšno vprašanje iz publike, ki se nanaša? Jaz tukaj imam že med vprašanji, ki so se na Mentimetru pojavili. Eno vprašanje je povezano z protipotresnimi obnovami, pa morda za gospod Skubičevo vprašanje. V bistvu je vprašanje ob enakem potresu kot leta 1895 bi bilo ogromna neposredna škoda. In je vprašanje, zakaj ne ukrepamo resneje? Ja, pač na ministrstvu smo začeli delati, pripravljati resolucijo, ne? Nimamo pa sami finančnih sredstev. Ne? V bistvu resolucija bo v akcijskih programih predvidela neke rešitve. Ne? Se pravi, se bojo delali na 5 let te akcijski programi in tam bojo točnejše opredeljene, kjere stvari bojo prioritetne. Vedno so pa problem sredstva. Ne? Pa zdaj, ja sem jaz prav razumel, da so bila predvidena sredstva v načrtu za okrevanje in odpornost, pa so potem izpeljali. Ker tudi neka protipoplavna se mi zdi, da so bila potem na koncu izločena. Ja, mislim, tako, ker so informacije do mene prišle, je bilo tako. No. Tako da, pač treba se bo odločiti, ko država se bo mogla pač odločiti, kjero pot bomo prišli, je pa velik stavbni fond je dejansko staran. In tudi novo trend je, da bo nič na pozidava in da bomo ohranjali te stavbe, razen če jih bomo podrli, pa se pravi, vsekakor s temi stavbami bomo mogli živeti in nekaj z njimi delati.
Še eno vprašanje se nanaša na ekosklad, namreč sicer je malo izzivalno, ker govori o tem, da ekosklad nekritično financira energetske sanacije, čeprav je stavba izrazito potresno nevarna in se bo podrla v prvem resnem potresu. A je to trajnostno, je to ekonomično oziroma kako gledate vi na ta problem? Ja, tega se zavedamo in v bistvu nekako čakamo politiko, da bo prišla s kakšnimi predlogi, ukrepi. Namreč mi imamo, kljub temu imamo cilj vsako leto s temi sredstvi doseči določene prihranke energije, ampak dokler ni v bistvu potresna politika v bistvu nastavljena, mi tudi v pozivih ne moramo v bistvu zahtevati, v bistvu se nimamo naslont na katerekoli standarde ali pa, ne vem, izkaze potresne nevarnosti, ki bi jih v bistvu potem lahko v javnih pozivih zahtevali, ne, če bi v bistvu. V drugi strani je pa tudi vprašanje pravičnosti, se pravi, a tistim, ki imajo potresno nevarno stavbo, pa niso upravičeni do subvencij do energetskih prihrankov, ne, pa tudi v bistvu nekaj dilema, ne. Morda še s tem nekaj šumi. Vprašanje morda za stanovski sklad, pa za gospoda vprašanje na vprašanje se nanaša na vprašanje se nanaša na očitno ni moj mikrofon. Na ukrepe v mestih pa na podeželju. Kot smo slišali, stanovanski sklad je izvajal naložbe tudi zunaj mestnih jeder, tako da morda vaše mnenje o tem, se pravi, koliko gre za te gradnje ali pa prenove v nekih urbanih okoljih, pa zunaj urbanih okolij, pa enako vprašanje v bistvu tudi za ministrstvo. Ja, verjetno bom jaz zelo kratko predam mikrofon. Zdaj, ja, kot sem imel pa že prej prikazano, a ne, mi en del v bistvu sredstvo za energetsko prenovo stavb namenjamo tudi v okviru mehanizma CTN, se pravi, to je mehanizem, ki je namenjen v bistvu 12 mestnim občinam, tako da ja, mi pravzaprav trenutno smo imeli sredstva na voljo pravzaprav več ali manj za javni sektor in pa za mestne občine, se pravi samo za urbano okolje. Ne? Mi nekih projektov, predvsem zato, ker smo skoncentrirani na javni sektor, no, za podeželje nismo imeli. Ne? Se je verjetno bolj treba obrniti, oziroma je strani ekosklada verjetno bolj to smiselno, kjer je ciljna skupina soobčani oziroma gospodinstva. Ne? Mogoče, če stanovanski sklad, prosim, najprej. Stanovanski sklad Republike Slovenije pa ima v bistvu programa sofinanciranja gradnje javnih najemnih stanovanj na območju celotne Slovenije, tako da ta program je namenjen lokalnim skupnostim. Trenutno imamo odprt za leti 2022 in 2023 in v sklopu gre v bistvu za zagotavljanje javnih najemnih stanovanj, neprofitnih najemnih stanovanj v občinah in se lahko tudi prijavljajo razen novogradenj tudi projekti rekonstrukcij in v sklopu teh rekonstrukcij so tudi določene korekcije v primerih tako imenovana gradbena korekcija v primeru potrebe po potresni ojačitvi, recimo v objektu tudi imamo energetsko korekcijo za energetsko sanacijo in na ta način tudi želimo pač stimulirati, financirati, sofinancirati to vrstne projekte. Je pa res, da v sklopu teh programov smo samo do zdaj, pa imamo programe praktično od leta 2001 naprej, smo samo za eno občino izvedli rekonstrukcijo, ki smo upoštevali tudi potresno ojačitev objektov. Torej en projekt. Mogoče še eno dodatno vprašanje, prej ko niste mogli pokazati teh vrst projektov, omenili ste, da ste poleg
gradenj pa nekih prenov, da se tudi neke trajnostne prenove delali, pa a mogoče lahko kaj več povesti o tem, kaj pomeni prva sta dodatek trajnostna, torej verjetno ni samo energetska, ampak še nekaj drugega, pa me morda zanima tudi, da je to širše gledano, ko smo se pogovarjali, jaz prihajam z Viča, kjer je pač novo naselje nastalo na Brdu, potem pri Vrhovcih, ni šole, ni vrtca, infrastruktura za ceste je ostala enaka kot je, naenkrat se pa tja preselilo 5-10 tisoč prebivalcev. Ne? In to meni ne deluje kot trajnostni način, pa čeprav je stanovanski sklad bil tudi investitor v enem delu te soseske. Govorite o soseska Novo Brdo v Ljubljani. Ja. Ja, tu pa moramo skupaj z roko v roki za mestno občino in nekak družbena infrastruktura je naloga mestne občine zagotoviti cesto, pač smo... Mestna občina Ljubljana je naredila tisto novo povezovalno cesto pod Rdečega križa znotraj soseske, koliko smo lahko, smo zagotovili tudi dodatne prostore, bodi si za skupne prostore, za najemnike ali pa neke stanovanja za vrtec in tako naprej. Pa dejansko gre za nalogo občine, za zagotavljanje družbene infrastrukture. Ker se tiče prenov, tako kot je danes bilo povedano strani Ministrstva za solidarno prihodnost, problem, največji problem je v tej razpršeni, pa nekaj ne dela, kar je dela, v bistvu je problem v tej razpršenem lastništvu. Ne? Stanovanjski sklad tudi ima veliko število stanovanj, razpršeno po celotni Sloveniji v objektih, ki nimamo niti 50% ali pa ne vem, delež lastništva 20, 10, 30% in je praktično nemogoče priti do nekih celovitih prenov pa skupnih projektov, glede na to, da smo v manjšinskem deležu etažni lastniki. Lastniki smo celotnih objektov novejših gradenj, ampak tudi tu ugotavljamo, da je lahko pač potreba po neki celoviti sanaciji, tako da zdaj preverjamo nekaj objektov, ki jih imamo v 100% lasti, da bi mora biti se prijavili na razpis, ki ste ga vi predstavili in na katerega niste imeli zaenkrat nobene prijave, ne, za celovite prenove več stanovanjskih objektov. Mogoče isto vprašanje še za ekosklad. Ne? Vi imate tudi odprt razpis za celovite prenove, pa se nihče ne prijavi. O čem so problemi? So problemi v tem, da ni projektov in kot je bilo prej, morda še gospoda Košira, prosim potem za odgovor. Vi ste omenili, da se pripravlja nacionalna Elena ali pa, ne vem, je že v teku, ampak to je ene izmed semizij pogojev, da je Ljubljana lahko izvedla te obsežne sanacije, ker je bil ta pripravljalni del. Takrat, ko si šel v pogodbeništvo, si že imel ta del oddelan. To pomeni, da je nekaj let, preden je prišlo do prvih razpisov, so seveda sprožili priprave takih projektov, ki so bili potem dovolj kvalitetno pripravljeni, da so v razpisu uspeli. Ne? Tako da imamo razpis, pa potem ni najemnika, zato ker v bistvu projekt ni dovolj dobro pripravljen, razdelan, nima soglasja stanovalcev in podobno. Ja, to bi zdaj dve zadevi bi rekla. Najprej tu gre za pilotni razpis, ki gre in sicer gre za najem kredita v breme rezervnega sklada in eden glavni problem je tukaj 100% potrebno soglasje. To je pač ključni problem. Drug problem je bil pa zahteva na celovite obnove oziroma tudi v standardu skoraj nič energijske obnove. Tako da te standarde smo nekoliko znižali, ampak še vedno se kaže, kot da je problem to 100% soglasje in to je ključni problem. Gre pa to v okviru tega razpisa je financirana tudi protipotresna obnova, kot je bilo že preomenjeno, ampak to gre dejansko za pilotni razpis, kjer bo prišlo 2-3 projekti, gre za 500 tisoč sredstev. Drugače pa imamo ta razpis za energetsko obnovo blokov skupnih naložb, tukaj pa je veliko vlog, samo gre za samodelne, večinoma gre za izvajanje skupnih fasad. Tukaj bi rekla, da je ključno pri tej celoviti obnovi, pa nasplošno pri ukrepih za energetske obnove večstanovanjskih stavb, mislim, da bi mogla država tukaj oblikovati takšen ukrep, ki bi zagotavljal v bistvu neko garancijo, v bistvu, da bi bilo možno niže
potrebno soglasje v primeru, da bi država zagotavljala neko finančno garancijo, se pravi za primere, ko nekdo ne bi več vplačeval v rezervni sklad. Tako da mislim, da tak ukrep bo nujno oblikovati. In druga stvar je, da tudi pri celovitih obnovah na splošno občanov, če želimo dosegati celovite obnove, je mislim tudi nujno oblikovati neke garancijske scheme, da v bistvu občan lahko najame ugoden kredit in da tukaj nastopi država kot en garant oziroma na ta način zagotovi ugodne kredite, da se lahko sploh te celovite obnove izvedejo. Še gospod Košir morda. Ja, če sem prav razumel nekako dve glavni vprašanja, a ne? Najprej glede vlaganja v večstanovanske stavbe. No, se strinjam, da eden izmed ključnih problemov tukaj je nedvomno so v bistvu soglasja lastnikov. A ne? Mi v obstoječem, iz obstoječega načrta za okrevanje in odpornost imamo razpis za v bistvu energetsko prenovo stavb, večstanovanskih stavb v lasti Republike Slovenije. Tako je bil pač trenutno, je bilo v NOO-ju zapisano, v temu delu sicer razmišljamo, da bomo zadevo razširili, se pravi še na dve statusne oblike, a ne? Se pravi še v primerih, kjer so v bistvu občine same lastnik, to vemo zdaj, da obstaja, preučujemo pa tudi možnost še drugih pravno statusnih oblik, a ne? Kot vemo, da imamo pač po občinah določene sklade, ki so organizirani kot DO in pač pravne osebe zasebnega prava. Tako da, hočem reči, poleg tega samega lastništva imamo zelo verjeten ključen izziv, v bistvu kako, ja, pravzaprav, če tega popolnega soglasja ni, ali pa kdaj se šteje, da je neko soglasje v bistvu popolno do nekega odstotka in pa v bistvu nek rezervni plan, nek rezervni sklad, iz katerega bi pač tudi tistim, ki ne bi soglašali, na nek način pač to zadevo nasloviti in rešiti. Ne? Tudi sam ne znam točno v tem trenutku reči, kako bi bilo najbolj primerno, tako da ne posegaš preveč v pravice lastništva pa posameznika. Zdaj, glede drugega vprašanja, pa ja, pripravljalni del, ja, v bistvu za nas je pravzaprav ključno, da na javni razpis, poziv, povabilo pridejo pripravljeni projekti. In do zdaj smo zaznavali, da tukaj so glavne, mislim, je kar precej težav, v obstoječem programskem obdobju je bilo tako, da smo imeli v bistvu na voljo za OJS in ŠJS sredstva Elena, a ne preko EIB-ja, ki je omogočal pripravo projektne dokumentacije in tukaj smo imeli predvsem pripravo projektne dokumentacije večinoma v sektorju zdravstva, a ne. Ko se je ta projektna dokumentacija pripravila, seveda je pa lahko prišla pač na našo povabilo in enostavno skozi različne resorje, a ne, pa je šlo v sofinanciranje. Za naprej pa res tega ni več, tako da šele vzpostavljamo v bistvu interno neko vrste nacionalno Eleno, za katero upamo, da bo to čim prej, a ne, lahko da bo šlo pač čisto enostavno za razpis, ki bo sofinanciral v bistvu prijaviteljem pravzaprav projektno dokumentacijo za prenovo stavb v določenem razredu. A ne? Ampak v kakšni fazi je to? Je to zdaj v izvajanju ali iščete? Ne. Iščemo še rešitve, način, kako bomo to naredili. Zdaj, velja pa to večinoma, bom rekel, za ožji pa širši javni sektor, medtem ko na ravni občin, pa večinoma občine že same pravzaprav se prijavljajo na te projekte Elena, ker ta Elena za občinske stavbe pa obstaja, tudi konzorci, vemo, da jih je na terenu kar precej, kjer so v bistvu prijavljeni konzorci občin in tam v bistvu ta priprava projektne dokumentacije kar dosti uspešno poteka, tako da računamo, da bomo imeli v bistvu ta pipeline na prvem našem javnem razpisu za občine, recimo, ko bo konc leta, da bo pipeline zadost širok. A ne? Ker v primerjavi z OJS, ŠJS, recimo, imamo pravzaprav na ravni energetskih prenov stavb v lasti občin v bistvu najmanj težav, če gledamo tako. Morda sprašujem zdaj ministrstvo za izobraževanje, a boste vi izkoristili to Eleno? A veste, da sploh obstaja? Ja, vemo, da obstaja in v preteklosti
V tej oziroma iztekajoči se finančni perspektivi smo imeli tudi nekatere projekte, ki so kandidirali za ta sredstva, vendar se je nažalost potem izkazale določene, kako bi rekla, administrativne omejitve, ki so preprečevale, da bi upravičenci, torej naši zavodi, potem črpali ta sredstva. Tako da sam sistem dodeljevanja teh sredstev je bil, bom rekla, kar nekaj, mislim, z ovirami, tako da moram reči, da se ta sistem ni izkoristil. No. In da še dodam, mi ugotavljamo seveda, da je se pravi priprava investicijske in projektne dokumentacije seveda kar precejšen finančni zalogaj za javne zavode in da bi v vsakem primeru morali, a ne, zagotavljati v okviru proračunskih sredstev tudi del, a ne, za ta namen, kar je zaenkrat sicer v manjšem obsegu, torej za tiste investicije, kjer smo mi investitori, torej ministrstvo, a ne, to imamo, medtem ko pa za, se pravi, zavode, kjer so sami investitori, pa praktično potem lahko dobijo te stroške refundirane šele v primeru, ko so projekti sofinancirani. A ne. Vemo pa, da vsi pač projekti niso sofinancirani oziroma zdaj pripravljati dokumentacijo na zalogo je tudi, a ne, vprašanje. Tako da tukaj je kar nekaj težav, kako, bom rekla, ustrezno načrtovati, a ne, projektno dokumentacijo oziroma da se, bom rekla, nekako sistematično projekti uvrščajo v, če rečem, postopek neke realizacije, a ne, in da pravočasno potem v štartu zagotovi vse, se pravi, sredstva tako za pripravo investicijske in projektne dokumentacije in potem naprej, a ne, ker ni nujno, a ne, da potem vsak projekt, ki ima pripravljeno dokumentacijo, pride v končni fazi do realizacije, ker je kar nekaj različnih okoliščin, ki vplivajo na to, no, tako da, ja, nažalost mi na našem ministrstvu zeleno nismo imeli ravno pozitivnih izkušenj, no, mogoče gospod Košir ve, da smo, ja, nismo izkoristili teh sredstev. Ko govorimo o teh segmentih stavb, gospa Skubičeva, vi ste govorili prej o, če bi prišlo do nekih potresov, oziroma strategija naslavlja stavbe, pa če sem prav razumel, ne naslavlja pa infrastrukture, oziroma mogoče sem narobe razumel, ampak če v bistvu imamo mi težavo s stavbami, ne, a imamo potem tudi težavo z infrastrukturo, pa kako je recimo s temi potresnimi vidiki pri infrastrukturi oziroma kako se to povezuje z siceršnjimi, siceršnjo strategijo? Ja, resolucija ne naslavlja sam stavbe, ne? Pač kot ministrstvo pristojno smo v bistvu za, pristojno za stavbe, drugo ministrstvo je pa za infrastrukturo, v bistvu je tukaj razlog. Infrastrukture, načeloma, kar vem, za mostove ali pa premostitvene objekte, oni izvajajo redne nadzore, kontrole in tako in je v bistvu pri njih je mogoče stanje malo drugačno, no, kot pri stavbah, kjer smo, imamo dost neznanje. Kje smo, koliko se, kakšni posegi se sploh dogajajo na stavbah, ne. Tako da v bistvu eden izmed ključnih parametrov je v bistvu, da spoznamo sploh, kakšen stavbni fond imamo. Se pravi, da se gre na pogledati stavbe sploh za javne stavbe, ne, da se jih pogleda, da se ugotovi, kakšna je potresna odpornost in pol naprej, ne, da se predvidijo ukrepi tudi za kakšne je treba narediti. Ja, zdaj, če prav razumemo, bo nastal kataster oziroma pač neka karta teh potresne ogroženosti, iz katere bo potem tudi, se bodo recimo pravno, oziroma tako bom vprašal, ko je postavilo se vprašanje, da Eko sklad financira energetske obnove, ne pa tudi potresnih, ne, ja, tako kot je, pa bom dal primer iz energetike, ne, v energetiki smo se začeli ukvarjati z biomaso pred dolgimi leti, ne, potem smo dobili odgovor od gozdarja, vse vi samo želite les kurt, ne, mi želimo kurt lesne ostanke, samo jih vi ne proizvajate. Ne, in tukaj, ko govorimo o energetskih obnovah, potem pride do tega, ja, vi morate imeti pa zraven protipotresno obnovo, ja, ampak to ni naš resor, dajte, naj še nekdo drug pripravi vse te potrebne inštrumente, ne, tako da ta očitek ekoskladu, ne, je malo tudi očitek tega, da nimamo nekih takih dodatnih katastrov, tako tudi eno vprašanje tukaj se nanaša, kako, da se govori samo o okviru stav, pa da se je treba govoriti tudi o prenovi celovite infrastrukture, ko smo prej rekli, pa najem starostniki,
pa dostopnost, enakovredna dostopnost do teh storitev, kar je seveda v neki razpršeni gradnji nemogoče zagotoviti vsakmu. Naime, elektroenergetski sistem ima težave, ko mora vleči dolge vode na 10-20 km v posamezne kmetije, ki so na višini, pa seveda tega nihče ne bi rad usporaval, samo to za sabo potegne določene probleme, ki iz tega nastanejo. Eno vprašanje imam v publiki, prosim. Jaz bi sam tukaj... Ja, vse prosim. Seveda se zavedamo, da imamo še probleme tudi na infrastrukturi, ne? Ampak v bistvu, kar se tiče recimo jedrske elektrarne, oni imajo svoje kontrole in nadzore, ne? In tudi vsaka infrastruktura se ne obnaša enako, ne? Če pogledamo, to je v bistvu zelo odvisno od nihajnih časov, nihajnih oblik in seveda, da kanalizacija se bo drugače obnašala kot nek stolp, ki ima veliko maso, ne? Pač in višina tudi vpliva na to, ne? Tako da če nekje je pa treba začeti in stavbni fond je velik, ne? Tako da... Lahko malo bolj na glas to vprašanje, če ne bo mikrofon delal. Ne. Dajte morda bolj na glas, prosim. Mojca, mikrofon, če lahko, prosim. Ja, drugače, za energetsko obnovo večstanovanjskih stavb je potreben PZI in ta je tudi upravičen strošek, tako da je sofinanciran. Na prejšnjem pozivu pa je bila priprava tega projekta 50% subvencija. Zakaj zahtevamo PZI je tudi zato, ker je potem v okviru tega izveden tudi nadzor, predvsem zaradi nadzora, da so ti ukrepi kolikor toliko kvalitetno izvedeni. Ja, Damira, boš lahko na glas. Thank you.
Vprašanje tam zadaj, prosim. Ja. Ja. Bojana Sovič, imela bi en komentar na vašo debato, dobro namerno, ker imamo pač izkušnje z problemi na terenu. Bi mogoče odgovorila, ko ste gospod vprašali, zakaj ocenjuje, da ni prijav za nič energijske prenove obstoječih objektov. Jaz osebno mislim, da to sploh ni mogoče, še manj pa trajnostno. Ker obstoječo hišo spraviti na nič energijsko hišo, jaz ne vem, če je to kdaj v praksi kdo naredil, ampak jaz osebno mislim, da to ni mogoče. Res. Potem pa druga stvar, hudo je strokovno gledano, ne? Ko slediš razpise in so dejansko razpisi vedno tempirani na denar. Ne? In naprimer je v razpisu za energetsko sanacijo največ točk možno dobiti za to, če narediš najcenejši poseg. Je to trajnostno? Mislim, ali pa recimo je tudi strokovno hudo gledati, ko dejansko na objekt, ki je popolnoma ali potresno nestabilen ali pa razpokan, pa se gor lepi izolacija. Ne? To so stvari, ki so strokovno zelo narobe. Ne? In edina prava pot bi bila, da bi stroka vseh ministerstev, ker jaz vem, da znotraj teh ministerstev je stroka in jo, naprimer, gospod Ilijo poznam in jo tudi globoko cenim, oni z nami vred vejo, kak je grozno investicije peljati, ko so okviri, sploh ne veš, kdo jih je postavil, ampak te omejujejo, da bi lahko trajnostno, strokovno, pa tudi racionalno delal. Ne? Ker osnova vsega tega dela pa je, da ti za katerokoli stavbo funkcionalno, protipotresno, požarno, energetsko sanacijo rešuješ znotraj enega projekta, jo pa fazno izvajaš glede na razpise, ki ti omogočajo vire. Hvala lepa. Hvala za ta komentar. Sej mislim, da ni treba komentirati, se mi zdi, da se vsi strinjamo s tem. Rajko Leban je prosil za besedo. Hvala za besedo, bom skušal biti zelo kratek, ker smo že zelo pozni. Komentiral bi razliko med tisto tehnično pomoč Elena, ki smo jo mi izvajali, kot Goriška lokalna energetska agencija za 26 občin na koncu, od tistega, kar je izvajalo ministrstvo za takrat infrastrukturo. Dejansko pri nas so občine plačale samo 10%. 90% smo mi plačali, smo mi vzeli kredit za to, da smo lahko financirali projekte. In to je bil popolnoma drugačen pristop, kot tu, ko se zavodi imeli res težavo, ko so mogli 100% plačati in potem eno leto čaka, da dobijo 90% nazaj. To je ta problem. Tudi financiranje, čeprav tu smo imeli krvavi pot, da smo prišli do tega, ker, kot je povedal Damir prej, EIB je hotel imeti garancijo. K sreči je v bistvu tehnična pomoč Elena bila del Junckerjevega naložbenega načrta in smo potem z ministrstvom za finance prišli do tega, da če sodelujoče občine dajo menico kot zavarovanje, da to ne šteje v zadrževanje občin. Na tak način smo pa sploh rešili, da smo prišli do lahko bančne garancije, s tem pa dejansko so občine potem financirale samo, kar so sofinancirale, to je 10%, 90% je pa, kot so plačila, prihajalo, da je obaja ostalo, je bil pa kredit vmes. So pa tudi kredit potem sofinancirale obresti občine, so razmerno glede na investicije. Ampak tisto niso bili veliki zneski. Je pa Elena, trenutno v Sloveniji ni nobene Elene, če kdo misli, da občine imajo kar Eleno. Prva je bila Ljubljana, vendar Ljubljana je dovolj velika, da je lahko sama prijavila, ima dovolj stavbnega fonda. Potem smo mi mogli izpakirati na koncu 26 občin, za nami so bili pa še Kranovo mesto in Celje v enem paketu. Trenutno to, kot vem, ni nobene, je pa tako, da je ogromno dela, preden do Elene prideš, ni enostavno. In najtežje je pa to, da moraš garantirati, da boš dosegel res tiste kazalnike, ki jih zahtevajo. To pa pomeni, da mora biti resno partnerstvo, zato da je potem tudi od vseh investicij izveden. Andreja je prosila za besedo, pa pa zadej. Pa na kratko, ko zdaj bomo pa res počas zaključili. Ja, jaz bi samo nadaljevala z tem, kar sta
pravzaprav že Damir in Rajko začela, v Sloveniji potrebujemo shemo tehnične pomoči za pripravo projektov. Eno je za male občine oziroma manjše občine, ki je praktično vse razen Ljubljane, če smo tako direktni, ne? Ker 23 občin povezovati je res junaštvo, no? Kar so naredili na Goleji. In drugo je pa seveda, kot je bilo že omenjeno, za stanovanjski sektor, ne? In še bolj je potrebno to kot pri energetski prenovi, je to še bolj potrebno pri trajnostni prenovi, če vključuje vidike statične prenove, in bi bilo res dobro, da so dobro pripravljene te razpisi tehnične pomoči, da bodo dali rezultate. Hvala. Hvala, še zadej eno vprašanje, prosim. Lepo pozdravljen, Helena Štih, je moje ime iz Ministrstva za kulturo, prihajam z Direktorata za kulturno dediščino. Jaz bi ob koncu tega dogodka, ali pa bom rekla, najprej ga pozdravljam, potem pa se mi zdi, da je zelo pomembno poudariti, da ko se pogovarjamo o trajnosti, trajnostni prenovi, trajnostni gradnji, treba poudariti to, da mora biti trajnostna prenova, mora imeti mesto, ki je pred trajnostno gradnjo. Osnova nam vsem mora biti prenova, ker je kljub vsemu prenova bistveno bolj trajnostna kot novogradnja. Opozorila bi na to, da je dediščina najkvalitetnejši stavbni fond v državi, kulturna dediščina, razpoznana in tista, ki je dediščina sodobnejšega časa, ki niti ni stvar evidentiranja v registru kulturne dediščine. Da je treba pri prenovi upoštevati specifike obnove kulturne dediščine. Ko govorimo, ko je bilo danes povedano, da je les tisti najbolj trajnostni material, jaz moram upozoriti, da konec koncev so v preteklosti bile mnoge hiše grajene iz kamna in zakaj bi jih danes zamenjevali z lesom? Seveda les za novo gradnje. Kadar govorimo pa o prenovi, moramo pa upoštevati vse neko tipiko in iz te tipike narediti tisto, kar rekla, je na eni strani razpoznano kot najkvalitetnejše, kot tisto, kar so nam naši predniki zapustili in to, kar lahko gre tudi naprej. Zdi se mi, da je treba najprej oceniti res stanje. Kakšno stanje je, koliko stvari se lahko najprej prenovi oziroma koliko je mogoče že kvalitetnega. Tisto, kar je pa treba prilagajati, je pa mogoče še neke tehnične rešitve, zato da dosežemo trajnostne cilje. In ko štejemo prihranke, mogoče upoštevati tudi prihranke pri tem, da nam ni treba nečesa podreti pa odpeljati na odpad, da ni treba zagnati proizvodnje za nove materiale, da je in energije porabljati za vgradnjo, pa potem spet za razgradnjo teh novih materialov. No. Da je treba tudi stremeti k temu, da se tiste stvari, ki so v teku, na nek način iztrošijo. Tako da jaz bi poudarila na to, da moramo iti mogoče včasih korak nazaj in ne korak naprej, zato da ugotovimo, kje je smiselno vlagati v trajnost in ugotoviti, kje lahko prihranimo, ker je tista energija, ki jo naporabimo, najcenejša. A ne? In sem prepričan, da imamo tukaj še kar nekaj manevrskega prostora. Hvala. Ja, hvala že za ta komentar. Tukaj bi prosil gospo Brunazovič za njen komentar na to. V bistvu komentiram to, kar je gospa rekla in se globoko strinjam, da je prenova prioriteta, ampak tudi potrebe so, potrebe po novih stanovanjih in mi imamo ta javni stanovanjski fond, na zadnje smo delali anketo po občinah in smo, ne vem, nekih 70% odgovorov in se vrtimo okrog številke 15.000 stanovanj, da ta hip potrebujemo, da bi reševali stanovanjsko problematiko ranjivih skupin. Poleg tega pa
Ja, to pač jaz ne vem, kdo bo ugotovil, smo tudi mi poskušali na nek način, ne, ampak tudi te evidence so takšne, kot so in težko se zadeve ugotavljajo. Tudi za ta namen je bila strani države, ene tri leta nazaj, so v bistvu sklad je moral narediti to javno najemniško službo, prav iz tega naslova, da pridobimo ta prazna stanovanja, ki bi jih potem s neko prenovo, obnovo aktivirali in oddali na ta namen, ampak verjemite, da po 2 letih razpisov imamo eno skromno številko 10 stanovanj. Vemo. Eno z drugim vleče, apsolutno se strinjamo, ne, da so pač takšni ukrepi, ampak je treba malo premisliti o teh številkah, mi se pa res zdaj, mogoče v tej predstavitvi nisem omenila ta naš nov projekt v Ljubljani, ki želimo resnično narediti leseno konstrukcijo, ne, več stanovanjskih objektov, slovenskim lesom, praktično prvič v Sloveniji in to bi bil eno od teh demonstracijskih projektov, ki smo jih tudi na začetku povedali in za njega pa res rabimo tudi dodati na sredstva, ampak zdaj ni novih, v bistvu ni načina, da jih pridobimo, poskušamo, ne, preko teh kohezijskih skladov ali pa načrta iz okrevanja za odpornost, ker tudi ni novega razpisa, pričakujemo, da bo, ne, ampak dejansko bi radi tudi za gradnje, trajnostne gradnje, poleg prenov potrebovali neke inštrumente in dodatna sredstva. Tako, zdaj še enkrat vzemite telefone, prosim lepo. Za zaključek bomo imeli še eno zaključno vprašanje in sicer v zvezi s tem, kakšno je vaše mnenje, kam prednostno usmeriti sedanji sistem financiranja prenov stavb, da bi bolje podpiral trajnostne prenove. In lahko izberete enega izmed teh odgovorov. Torej prvo, prvo je protipotresne prenove, drugo je vgradnje nizkooglišnih materialov, tretje je zmanjšanje drugih okoljskih vplivov, četrto doseganje družbenih ciljev, naprimer sobivanje 15 minut na mesta, zelene javne površine, medgeneracijsko bivanje in zadnje je drugo. Imamo 9 odgovorov. Očitno so te protipotresne obnove dejansko ena taka rak rana prihodnosti zaradi starosti stavbnega fonda in pa seveda z problematike, da se s tem problemom nismo ukvarjali oziroma se ukvarjamo po vsakem večjem potresu, ampak potem po 2 letih pozabimo na te večje potrese. Zdaj morda še vsazga od vas bi za zaključek omizja vprašal, kakšno je pa vaše mnenje, torej kam prednostno usmeriti financiranje za trajnostne prenove, pa če lahko kar začnemo tako z leve proti desni. Trajnostne prenove in trajnostne gradnje, ja, če lahko da. Povem, jaz se strinjam s tisto, kar je zdaj ste umaknili, ne, tisto, kar je treba, trajnostna gradnja ni le samo energetska sanacija, je celovita prenova, ni samo energetska učinkovitost, tudi je dejansko medgeneracijsko povezovanje, so zelene soseske, integrirana mobilnost ali kar, tisto, kar poskušamo v naših projektih in ta primer, kot sem dala v Mariboru, ta soseska pod Pekarsko gorco, nekako upam povedati, da je soseska, ki smo velik elementov trajnostne gradnje upoštevali in mislim, da je to prihodnost neke trajnostne gradnje. Pri trajnostni prenovi je velik problem. Resnično je treba urejati od soglasi, lastnine, predvsem v tem stanovanjskem sektorju, s katerim se jaz ukvarjam in težko prideš do realizacije tovrstnih projektov, predvsem te celovite. Jaz jih res zelo malo poznam. Da imamo čim krajši odgovor. Ja, jaz zagovarjam, da mora biti jedro zdravo, ne?
nam obleka nam pomaga, ne pomaga, če je notraj ruševina, ne? Tako da vsekakor potresna sanacija je prvi ukrep, trajnost je pa sigurno pomeni naravni materiali in po možnosti, da se upoštevajo tudi kilometrina prevoženih pač razdalja, se pravi, da niso materiali iz Kitajske, ampak da se uprašijo, ker velik teh trajnostnih kazalnikov pač ne upošteva transportnih poti, no? Tako da to je to na hitro. Ja, enako, potresna sanacija je definitivno tisto, kamor bi se financiranje moralo usmeriti. Mislim, da imamo že kar dober sistem za energetske sanacije, tako da tukaj v bistvu škoda zgubljati besed. Potresna sanacija pa je tisto, kar je pereč problem in mislim, da bi potrebovali neka nepovratna sredstva na tem delu. A ne? Ker pri energetski sanaciji je lahko motivator tudi že prihranek energije. Na konc koncu se na položnici pozna, pri statični sanaciji pa v bistvu ne, ne. In pa tudi to, da za energetske kazalnike moramo naprimer občine poročati Evropi in tako naprej, ne, za to, kakšen stavbni fond, pa si kar nekak mal porivamo v ozadje. No. Gospod Košir. Ja, jaz bom zelo nakratko rekel tako, v pametni kombinaciji obojega, ne? Se pravi, ko se lotevamo energetske prenove stavb, vemo, da imamo v ozadji in zakonsko podlago in programe, vemo, kakšni so pravzaprav kazalniki, ki jih bomo mogli v zelo kratkem času dosegati, ne? Tako da energetska učinkovitost v bistvu je seveda nujna, ampak seveda ne tam, kjer to ni logično, tako da jaz bi zelo nakratko rekel, da trenutni test, kot ga izvajamo na tem javnem razpisu, je, da v bistvu zahtevamo pravzaprav statično presojo, preden se gre v energetsko prenovo, vemo, da nimamo razdelanih jasno gabaritov, ne, kdaj je ta, če rečem čisto poenostavljeno, kdaj je ta statična presoja pozitivna in se gre naprej v energetsko, kdaj ne, ampak je trenutno pač presoja pravzaprav investitorja in pol nas. In pa v bistvu v primeru, da se izkaže, da je potrebna in da je smiselna statična prenova, da se določen del sredstev kljub vsemu, seveda, da je prednostno energetska učinkovitost in da imaš določen, ne vem, 500 evrov na kvadratni meter za energetsko prenovo stavbe, a ne, da zraven v bistvu za stavbe, kjer je to smiselno, za statično obnovo pač dodaš določena sredstva. Seveda, ker so pa jasno, da premajhna, preniska za tisto, kar bi pa običajno rabili, ker vemo, kakšno je to razmerje približen med energetsko sanacijo pa med protipotresno sanacijo. Moje mnenje je, da je celostna prenova, če je smiselno načrtovana, pravzaprav trajnostna prenova, ker lahko vsebuje veliko vidikov trajnosti, zato mislim, da je ob danem stavbnem fondu omejenih verjih je gotovo smiselno pravočrtno načrtovati celostno, ker vsebuje, kot rečeno, tudi elemente trajnosti. Jaz mislim, da bi morali tudi upoštevati se prav statično ustreznost stavbe, vendar bi zato potrebovali se prav neke točne, kot smo rekli, gabarite oziroma neka pravila, neko izkaznico potresne nevarnosti in potem bi mi v bistvu lahko to pogojevali potem z nadaljnimi sredstvi za energetsko prenovo. S tem bi jaz zaključil to današnje omizje, se zahvalil najprej vsem sodelujočim pri tem omizju, potem vam, ki ste ustrajali do te pozne ure, želel bi se zahvaliti vsem, ki so sodelovali pri organizaciji tega dogodka, Andrej Urbančič, ki je pripravila vsebinsko, Ani in Tadej, ki ste pomagali tehnično, pa Igorju, seveda dr. Jordanovi, ki je prva predsednica tega stičišča. Še bomo organizirali konference, poskušali bomo biti morda bolj specifični, se osredotočati na, bom rekel, ožji segment, zato ker vidimo, da je v vsakem segmentu lahko debatiramo ure in ure. In pa seveda tudi upamo, da bodo vsi te, se pravi, resolucije, ki so v pripravi, pa ki jih že čakamo 15 let, da se bodo dejansko tudi zgodile, tako da bomo potem lahko se pogovarjali o tem, kako izvesti tako resolucijo, ne pa v bistvu, da je sploh nimamo pripravljene.
Vsem bomo poslali še en kratek vprašalnik v zvezi s stičiščem. Želeli bi seveda, da bi to stičišče postalo eno stičišče strokovnjakov z tega področja trajnostne gradnje in bomo veseli vsakega, ki se bo želel priključiti. Gre, bomo rekli, na nek način za neko prostovoljno dejavnost strokovnjakov, ki želimo, da bi se te stvari bolj ali pa bolje urejale kot do sedaj. Tako da vas bomo pač prosili morda za to vaše mnenje o stečišču, kaj so potrebni elementi tega stečišča, na katere stvari ne se bolj osredotočamo in podobno. Še enkrat tudi hvala Fakulteti za družbene vede, da nas je gostila v tem prostoru, seveda tudi pogostitev je bila temu primerna in še enkrat lepa zahvala vsem, ki ste vztrajali do zdaj in upam, da se vidimo na našem naslednjem dogodku.